Pinguini. Pinguini spadajo v kraljestvo živali, deblo strunarjev, razred ptičev, red Spenciformes in družino Spencida. V to družino spada vseh 18 vrst pingvinov, ki jih delimo na čopaste pingvine, velike pingvine, pritlikave pingvine, rumenooke pingvine, pingvine očalarje in dolgorepe pingvine. Pingvini so prilagojeni na mrzle vremenske razmere. Vsi, razen galapaškega pingvina, so se naselili na južni polobli. Galapaški pingvin pa je edini, ki se je naselil blizu ekvatorja. Vsem pingvinom je skupno, da ne morejo leteti, so pa odlični plavalci. Njihove perutnice so se razvile v kratka, toga vesla, s katerimi hitro plavajo. Največji cesarski pingvin zraste do višine 140 cm, najmanjši pritlikavi pingvin pa zraste do višine 30 cm. Pingvini imajo čokato telo in kratke noge, na katerih imajo plavalno kožico. Pri hoji se ziblje prenašajo težo iz ene noge na drugo, zato se malce zibljejo. Ravnotežje lovijo tudi z čvrstim repom. Po ledu ali snegu tudi drsijo po trebuhu. Njihova krila so se preobrazila v veslaste okončine. Ploske kosti so polne, da so močnejše in gibljive le v ramenskem obroču. Peresa so kratka, toga, se tesno prilegajo telesu in so razporejena po vsej koži. Pod kožo imajo tudi debelo plast maščobe, ki deluje kot toplotni izolator in rezervna hrana. V vodi jih pred izgubo toplote ščiti še debela plast nepremočljivih peres. Dihajo s pljuči. Pingvini so mesojedci oziroma ribojedci. Prehranjujejo se z ribami in manjšimi lignji, ki jih ulovijo v morju. Snubljanje pingvinov se začne v marcu in traja od aprila do julija. Gnezdijo v kolonijah po več kot 100 tisoč pingvinov. Samice ponavadi zležejo eno ali zelo redko dve jajci. Valijo samci, medtem ko grejo samice po hrano na obalo. Po 3 mesecih se vrnejo in takrat se zamenjajo samci. Ta cikel traja do avgusta in takrat se mladič izleže. Pingvini so izvrstni plavalci in potapljači, ki se lahko potopijo do 20 metrov globoko. Uporabljajo 3 tehnike plavanja: prosto plavanje, plavanje med lovom ter plavanje delfinček. Najpogostejši plenilci pingvinov so morski leopardi, mladiče pa jedo južni veleviharniki in golnačke. Jajca žrejo orke. Zaradi prehitrega segrevanja ozračja se bodo ledene plošče hitreje topile. Če ne bo nobenih ukrepov za zavarovanje pingvinov, se bo njihovo število do konca stoletja zmanjšalo za polovico. Zanimivosti. Njihova črno-bela obarvanost ima namen, da se zlije z okolico. Črna barva hrbta jih zlije z gladino morja, medtem ko jih bela barva trebuha zlije z belim nebom. So kratkovidni, zato zunaj vode ne vidijo dobro. Pod vodo lahko zadržijo dih za 20 minut. Hodijo hitreje kot človek. Nad očesom imajo poseben organ, ki pretvori slano vodo v sladko. Vrste pingvinov. Cesarski pingvin. Cesarski pingvin je največji med pingvini. Visok je do 140 cm in težek do 45 kg. Živijo na obalah Antarktike. Njihova življenjska doba je 20 let. Pritlikavi pingvin je najmanjši pingvin na svetu. Merijo 30 cm in tehtajo 1 kg.
Za njih so značilne tudi njihove barve. Trebuh je bel, hrbet pa moder. Naseljujejo obale Nove Zelandije in Avstralije. Živijo 6 let. Adelijski pingvin je srednje velik pingvin, ki doseže 60 do 70 cm in tehta 4 kg. Poseben je zato, ker ima okoli očesa bel obroč. Osnovo kljuna pa skriva črno perje. Gnezdi v kolonijah na Antarktiki. Običajno odloži 2 jajci. Živijo do 15 let. Afriški pingvin je edini, ki se je naselil na južnih obalah celine Afrike. Radi imajo tople vode, saj ne prenesejo nizkih razmer. Nad očmi imajo roza območje kože, ki pomaga razpršiti sončno sevanje. Zrastejo od 60 do 70 cm in tehtajo 2 do 3 kg. Živijo do 10 ali 27 let. Viri: Wikipedia, pingvini, potem je bila neka spletna stran o cesarskih pingvinih, ki jo je objavila dijakinja, časopis Delo, Milano spektakoli vrste pingvinov in knjige Zanimiv svet živali od avtorja Lauros. To je kazalo slik. Hvala za vašo pozornost.